Lep pozdrav v časorisovih videonovicah meseca maja. Tokrat bomo spregovorili o iskanju cepiva za novi koronavirus, o šolanju otrok na prostem na Škotskem in o mednarodnem dnevu družin. Najprej pa se prelevimo v znanstvenike v iskanju cepiva. Znanstveniki v tem času pospešeno iščejo cepivo za novi koronavirus. Ko ga bomo imeli, namreč ne bo več nevarnosti, da bi z virusom okužili koga v svoji okolici. No, med znanstveniki, ki iščejo cepivo, je tudi Američan kitajskega rodu David Ho. Toda on ne razmišlja le o cepivu za novi koronavirus, temveč o cepivu za vse bolezni. Strokovnjaki namreč ugotavljajo, da naše zdravje najbolj ogrožajo prav virusi. Ker je novi koronavirus vplival na zaprtje vrtcev in šol pri nas in po svetu, so na Škotskem začeli razmišljati, da bi zaradi epidemije še bolj spodbudili šolanje otrok na prostem. Tako bi ohranjali varno razdaljo in tudi preprečili širjenje okužb med otroki. No, na Škotskem, ki je del Velike Britanije, tudi nasploh spodbujajo vrtce in šolo v naravi. Na tak način uspešno preprečujejo širjenje različnih okužb in težave z vidom. Obenem pa tudi spodbujajo otrokovo gibanje in čutenje narave. V času epidemije novega koronavirusa so bile družine zelo obremenjene, ker pa so tako pomembne za naše življenje, saj v njih odraščamo in se učimo, je Generalna skupščina OZN leta 1994 za Mednarodni dan družin razglasila 15. maj. V času epidemije novega koronavirusa so bile družine zelo obremenjene. Družinski člani so morali zelo skrbeti za svoje zdravje, v te dni smo veliko časa preživljali skupaj, otroci ste se v družinah tudi učili in igrali. V koronačasih smo lahko tudi občutili, koliko smo z našimi družinskimi člani resnično povezani in koliko se v naših družinah počutimo varne. No, otroci, ki so se v tem času počutili osamljene ali v stiski, so se na pomoč obrnili na tom telefon. Tja lahko pokličeš tudi ti, ko se znajdeš v stiski in ne najdeš podpore med svojimi družinskimi člani. Naj šolanje na prostem in prosti čas potekata kar se da v miru in v radovednem duhu. Ne pozabi tudi na svoje talente in hobije ter preživi kar se da veliko časa na svežem zraku. No, mi se vidimo v videonovicah meseca junija, ko bomo pozdravili poletje in poletne počitnice. Do takrat pa ostani zdrav, radosten in nasmejan.